Tako, živlok. Danes bo tak zelo naelektren vlog, namreč govorili bomo o električnih vozilih, govorili bomo o električnih avtomobilih, pa o drugih električnih prevoznih sredstvih. Tudi zato, ker v Slovenijo te dni prihaja Jaguar I-Pace, to je svetovno avto leta, pa tudi evropske avto leta, torej nad avto, pobroje praktično vse lepotne lovorike. Pa se bomo pogovarjali še o tem, kaj si čisto res jaz mislim o električnih avtomobilih, pa ali jih tako zelo embraceam, pa je to nekaj, kar ful težko pričakujem, pa kakšna je moja električna mobilnost, tako, čisto moja osebna. Tako da, po moji čarobni špici, dajmo, akcija. Are you listening? Ok, zdaj smo z Žanom končala v City Magazinu in letiva na slovensko predstavitev enega zelo zanimivega avta, in sicer je to Jaguar I-Pace, električen avto. Danes bo full električen blok, poleg tega, da sem razburjen in električno naelektren, zaradi tega, ker je nova revija pri nas. Evo, imam jo, številka 240, tako, zdaj gremo pa gor ekipi pokazati, da vidimo, kakšna bo reakcija. I-Pace, električen avto. Danes bo full električen blok, bom popoldne sam prevzel eno električno vozilo, tako da gremo. Spet nazaj v Ljubljani, midva sva nad mačko bila tako navdušena, da v bistvu jaz nisem uspel v tej mački tam nič povedati. Ja. Instant throttle response. Kar greme. Ja. Pa to! Evo vidiš, lega. Ful je zanimiv, kaj je toliko instant throttle response. Da se to je vredno, ta denar, ne? Kar dosti dobra rokovica vrgo Tesla, no. Zanimivo je, ne, avto je brez zvoka, ne, ker je električen avto, ampak kljub temu, da je brez zvoka, slišiš nekaj, ne, slise, pa je, čist premenljivo. Predejo ti elektromotori glih tako kot bencinski, ne, ni res, ne tako kot bencinski, ampak ni tako slabo, pa ni čist potih. Ful presenečajo pospeški, takojšen navor, bum, poč, tako da 200 konov spredi, pa 200 konov zadnjih, 400 konov skupaj. Avto mislim, da ima okoli 4 sekunde do 100 rab, kar je že teren super športnikov, doseže 200 km/h, če si pa varčen, pa tam mene 350 km po moje z njim nariš brez težav. Pri Jaguarju pravijo, da naj bi z njim lahko naredil celo skoraj do 470 km. Meni se to zdi ful velik za električen avto in moram reči, da se to vrstne, kakor je I-Paceova prihodnost, ful veselim. Tudi zato, ker zdaj me boste vsi grdo gledali, se mi zdi 80 000 evrov za te performance, ki jih ima ta avto, v bistvu ne tako grozen velik denarja. Predvsem zaradi tega, ker če boste avto kupili, ki ima 400 konov, pa 700 Nm navora, take performance kot ta avto boste po vsej verjetnosti precej zapravili za benzin tukaj, pa precej manj in mogoče teh 80 000 evrov nekaj od tehta. Druga stvar, ki se mi pa zdi, da tudi resell value te avtomobile, ne. Zdaj, če Tesla greste gledati stare, pa če jih primerjate, recimo tudi s cenami tega I-Pacea, pa tako naprej, boste ugotovili, da relativno slabo devalvirajo, ne, oziroma dobro devalvirajo, ne, ohranjajo visoko vrednost, tako da se mi zdi, da je električna prihodnost kar svetla, samo pa s takimi avtomobili, kot je Jaguar I-Pace. Tako no, toliko moje električne mobilnosti, to je moj e-skiro in sicer je Blaupunktov. Čisto na hiter bom povedal par stvari v njemu. Zadeva doseže uradno hitrost do 25 km/h, moram pa priznati, da se mi zdi, da gre nekoliko hitreje, tako da jaz sem ga spravil tudi že do 29 h. Kar se tiče tega uravnavanja hitrosti pa podobnih stvari, ima 3 stopnje, tako da lahko v mestu nastimaš stopnjo, kjer se lahko voziš do 7 km/h, pa ima stopnjo 2, ki imaš do 15, pa stopnja 3, ki je full gas. Posebnost tega e-skuterja je to, da imaš baterijo, vidiš tukaj noter,
ne skriva se v podvozju in to je ful dobro zaradi enega razloga, ker je lahko zelo preprosto v bistvu ven snameš, takole jo potegneš ven, lahko sabo neseš in napolniš recimo v pisarni ali pa zamenjaš z drugo baterijo, ker namreč drugi e-skiroji imajo kar težavo, ker v bistvu izvira iz tega, da je treba pač vedno skiro cel nafila, tukaj lahko nafila sam baterijo, jih imaš več na zalogi in ta doseg 20 km z eno baterijo zelo podaljšaš. Drugače, kaj še kaj za povedati? Ja, rajd je ful dober, hkrati je pa tudi dost varen, zato ker vidiš tukaj v zadnji imaš v bistvu disk zavoro, ki pomaga pa tudi nožna zavora, kar je ful fun ali pa ful dobre, da kadar stisneš na bremzo, dela lučka oziroma dela tako kot pri Formuli 1, ti v zadnji svet, jaz se zaustavljam. Valjda ima tudi sprednjo luč, tako da si po noči v bistvu zelo varen pa mobilen. Predvsej se mi zdi pa zaradi tele menjave baterije, to je v bistvu tisto njegov glava nadutno. To, da lahko to baterijo zamenjaš, pa si takoj spet mobilen, pa imaš takoj spet dosega 20 km. Nekaj, kar moram reči, je meni bolj spremenilo življenje, pa moja osebno mobilnost v zadnjih dnevih je to, da je to idealno vozilo za slovenska mesta. Zato, ker Ljubljana je glih toliko velika, da pač s njim priješ iz enega konca na drug, pa še nazaj z enim polnjenjem in sploh nimaš nobenih težav. Tako da jaz bi ga v bistvu zakonom predpisal v Ljubljani, omejil bi ves promet od ringa navznoter in vsi državljani Republike Ljubljana bi se mogli sam še z e-skiroji voziti, zato ker to je res fun. Jaz priporočam, da se imate čelado gor. Če imaš čelado gor, je tole po moje kar priporočljivo, ker zadeva ni počasna. V tujini so zadeve že zakonsko začeli omejevati, mislim, da je neka predpisana čelada pa tako naprej. To je tvoj vstopen tiket v e-mobilnost, tale blav punktov, e-skuter dobite praktično v vseh trgovcih, torej Mimovrste, Big Bang, Prva izbira, Merkur. Praktično vsi ga imajo, tako da mreža je ful razvejena, pa tudi mreža servisov, tako da vas nič ne skrbi. 499 €. Načeloma na prvi uč velik, ampak na drug uč, ko pomisliš, koliko ti to prešpara enega znoja zdaj v poletnih mesecih, koliko je fun, pa koliko benzina vam bo to prehranil, ker z avtom se več ne boste vozili v službo, 100krat boljši avtobus pa javen promet. Če si izvedel kaj pozitivnega, pa če te je kaj navdušal, pa če nisi trpel prav zelo pol dvigan palc, kaj pokomentiri, pa se vidimo zelo kmalu v naslednjem vlogu. Tako da gremo. Čau, akcija. Jaz se gremo opet.